Robotizirana justirno-merilna celica je sestavni del vitke linije KZS-Tikal, s katero so v Etiju nadomestili predhodne štiri naprave, na katerih je delo potekalo ročno s prelaganjem izdelkom iz stroja na stroj. Dovajanje izdelkov v merilno celico je izvedeno s transportnim trakom direktno iz montažne linije, za manipulacijo izdelkov v merilni celici pa skrbita dva robota, ki delujeta neodvisno drug od drugega. Vsa stikala v merilni celici se lasersko označijo z 2D kodo, ki je osnova za identifikacijo izdelkov v podatkovni bazi vseh meritev, ki se izvajajo v celici. Največji izzivi, ki so jih v Etiju z izdelavo justirno-merilne celice uspešno rešili, so: kako v razmeroma majhnem razpoložljivem prostoru umestiti vsa delovna in merilna mesta? Kako izvesti vse delovne in merilne operacije v predvidenem času, ki ga narekuje vitka linija montaže KZS-Tikal? Kako izboljšati kvaliteto magnetnega justiranja KZS-Tikal in s tem dvigniti njihovo kvaliteto? Kako izvesti podatkovno bazo meritev, da se zagotovi sledljivost za vsak merjenec in vsako meritev, ter pri tem upoštevati spremembe, ki nastanejo pri popravilu slabih stikal?